Novomeška občina kot ustanoviteljica šole sicer že zadnjih 5 let zamenjuje dotrajana okna, nekaj pa jih še čaka na menjavo. Na osnovni šoli center že kar nekaj let zapored po fazah prenavljamo stavno pohištvo, letos zaključujemo zadnjo fazo te menjave oken. A potrebovali bi celovito obnovo, poudarja ravnateljica. Po zamenjavi oken bi bilo nujno potrebno poskrbeti še za zunanjo podobo šole. Fasada je dotrajana, špalete so se ob menjavi oken poškodovale, sicer so zakrpane s purpenom, vendar to s časom na vročini in mrazu propade. Letos se bo novomeška občina po modelu javno-zasebnega partnerstva skupaj s Petrolom sicer lotila še izvedbe toplotne podpostaje daljinskega ogrevanja. Ugradili bodo tudi termostatske ventile. Vendar se bojim, da ob tako starih radiatorjih, kot so na naši šoli, nekega energetskega učinka ne bo. Radiatorji v drugem nadstropju so zelo, zelo dotrajani. V prihodnje občina obljublja tudi prenovo sanitarij, potrebovali bi tudi večjo in varnejšo telovadnico. Leta 2009 jo je zaradi odpadanja stropa inšpekcija celo za nekaj časa zaprla. Takrat je bil saniran strop v telovadnici, sicer je pa telovadnica popolnoma neustrezna, tako glede na število učencev, kot tudi na normative, ki jih predpisujejo pač zakoni. S tem pa želja in potreb še ni konec. Na nujnost obnove namreč kliče tudi šolska kuhinja.